fenomen estetski, umetniški, ampak skuša nekaj širše zajeti grafite. Pač tudi se osredotoča na te subkulturne fenomene, ampak tudi raziskuje to politično delovanje grafitov oziroma kot neko popular kulturno ustvarjanje in pač, ki je pač priljubljeno oziroma ki je strani širše množice ali sprejeto pač ali sprejeto kot v pozitivni luči ali pač negativno. Bi rekel, da je Slovenija grafitom in street artu nasplošno naklonjena država? Dejansko zavisi od katerih grafitov govorimo, ne, ali so to subkulturni, te se mi zdi, da so nekako bolj sprejeti, ampak nekako politični pa še vedno niso v tej domeni, pač, da so z veseljem sprejeti, no. Se jih jemlje bolj kot neko smet, ki naj bi nastajala na stenah.